Matejo, na Tunin, na drsalkah. Občinski svetnik Matej Tonin, vidim, da znaš kar dobro drsati. Kje ste se naučil drsati? Rolo sem, rolo. Ali to je tako podobno? Če rolaš ali pa drsaš, je pa približno isto? Približno. No, in kako pa drugače ocenjuješ, da je tukaj na glavnem trgu drsališče? Ja, mislim, da udeležba za mano vse pove. Jaz mislim, da so ljudje to drsališče vzeli za svoje. To se pravi, da nisi kritičen do tega, da je občina postavila tukaj drsališče? Ne, jaz mislim, da je bilo odločitev za nakup drsališča pravilna, definitivno boljša kot pa vsakoletni najem drsališča. No, super.